En lep pozdrav. Danes je z mano Mojca Cepuš, nutricionistka, s katero bova danes obdelali tematiko holesterola. Teda jaz predlagam, da kar začneva. Deva. In čist na začetku, čist splošno vprašanje, kaj sploh je holesterol? Holesterol je snov, taka voskasta snov, ki je v telesu potrebna za izgradnjo vseh naših celic. Torej, membrane celic potrebujejo holesterol, da pač normalno delujejo. Holesterol se rabi tudi za, recimo, vitamin D, da se naredi, pa za žolč, pa recimo v možgani ga imamo zelo veliko. Torej, v bistvu ga potrebuje vsaka naša celica in je za življenje nujnega pomena in zato ga tudi telo samo proizvaja. Okay. Kaka pa je razlika med dobrim pa slabim holesterolom? Ok, to je neka taka, kako bi rekla, splošno rečemo, dober in slab, pa ne, treba je vedeti, kakšne so funkcije različnih holesterolov. Pravzaprav, no, v resnici gre samo za en holesterol, ampak ko rečemo dober ali pa slab, upisujemo pravzaprav neko molekulo, beljakovinsko, torej tovornja, ki holesterol prenaša po telesu. Okay. Ne? Holesterol je pa samo eden. Okay. Tako. Torej, tistemu, ki rečemo dober holesterol, ta holesterol spravlja ves holesterol iz našega telesa v jetra, kjer se potem presnovi ali pa se izloči. Okay. A ne? In temu se reče HDL. Lahko si to zapomnimo kot recimo H, healthy. Aha, okay. Dober, healthy holesterol. Okay, tako. Cool, LDL, lame, recimo slab, a ne? Je pa tist holesterol, ki mu sicer rečemo, da je slab, ampak pravzaprav je njegova funkcija, da gre iz jeter po celem telesu in se pač ugradi v telesu tam, kjer ga potrebujemo. Okay. Torej, gre v možgane, gre v celice, v membrane, torej tam, ki ga potrebujemo. In sam na sebi ni slab. Je pa zelo slabo, če ga je preveč, kajti če ga je pa preveč, se pa začne nalagati po naših žilah. Ampak tudi to, se pravi, ni ravno črno-belo. Se pravi, če imaš ti zelo zdrave žile, ker zdravo ješ, gibaš, se ne sekiraš tako veliko, potem a ne? imaš zelo zdrave žile in se ta holesterol nima kam prilepiti. Okay. In posledično potem, če imaš zelo zdrave žile, imaš lahko morda tudi malo večji holesterol, pa ne povzroča takšne škode. Ampak realno stanje je, da vsi jemo kdaj slabo, da se vsi ne gibamo dovolj, da se tudi vsi sekiramo. Ne, in zato moramo zelo, zelo paziti, da tega slabega holesterola nimamo preveč. Kaj pa so v bistvu pa trigliceridi? Trigliceridi so pa maščobe, ki so v našem krvnem obtoku. Recimo, da zdaj mi da pojema svinsko pečenko pa tortico, bova imele jutr več trigliceridov v krvi. Okay. Se pravi, energijo, ki mi pojemo, ta se potem sprej porabi v telesu, tam ko gre, presežki grejo pa potem v jetra, jetra tvorijo trigliceride in potem to spet kroži po naši krvi. In če mi tega ne porabimo, se nam bo naložil zdaj kam men recimo narit nekomu na trebuh, a ne, torej v maščobne zaloge. A katera živila vas spadajo med dvig slabega holesterola? Katera živila dvigujejo slab holesterol? Ja, gre za malce bolj, treba je tukaj obrati bolj kompleksen pristop. Se pravi, nasplošno bi lahko rekli, da je to sladkor in pa nasičene maščobe in trans maščobe, torej fes predelana olja, ne, ki so bila včasih olja, pa so zdaj recimo neke stare margarine in tako. Pravzaprav je pa to pogledati celostno. Se pravi, tudi alkohol, ki pač neposredno nima vpliva na holesterol, ampak alkohol vpliva na jetra in zato, ker jetra tvorijo holesterol, če so jetra zamaščena, imamo pač slabšo presnovo holesterola. Recimo sladkor konkretno vpliva na dvig trigliceridov in to je pač slabo, ko si izmerimo celotno maščobno profilno sliko. Ampak trigliceridi so tudi težava zato, ker če se, pravi, se od tega redimo in če se redimo, imamo potem posledično spet zamaščena jetra. Če pojemo recimo veliko sladkorja, imamo lahko, se pravi, inzulinsko rezistenco in prevelika količina sladkorja v krvi pomeni tudi to, da nam bo sladkor načel notranjo stran žilic, lahko dela mini poškodbe. In spet se pravi, sladkor lahko vpliva, da potem na holesterol dela večjo škodo, kot bi jo sicer. Kaj pa stres, ko si priomila, to tudi vpliva? Ja, stres zelo vpliva. Recimo tako, če imaš kuška, pa ga veliko božaš, to zmanjšuje stres, a ne, ne samo meditacija in tako naprej. Stres vpliva, se pravi, veliko dejavnikov je, zakaj stres slabo vpliva. Eden od zanimivih recimo je pa tudi to, da so stresni hormoni potrebujejo holesterol, da se sploh tvorijo. In naše telo, ko smo mi pod stresom, tvori več holesterola, ker ga več tudi potrebujemo. Okay. Ampak seveda, mi nismo pod stresom, ker smo srečali medveda, pa smo se ustrašili, pa a ne tako, ampak smo v kroničnem stresu zaradi pač življenjskega stila, službe, tempa življenja. In ta kronični stres pomeni več stresnih hormonov in posledično povišan holesterol in to je nevarno. Ja. Kaj pa prej si razlagala meni že pred intervjuju, da je zelo pomembno, kako je razmerje med... Tako. Se pravi, ko si dajmo mi narediti holesterol, rečemo si bomo izmerili holesterol, kaj si merimo? Merimo si skupni holesterol, dober, slab holesterol in pa triglicerid.
In potem ponavadi pogledajo ljudje samo koliko je skupen holesterol in na podlagi tega so pa prestrašeni ali ne. Ne? Bolj pomembno je, da vemo, kakšna so pravilna razmerja med temi različnimi maščobami v telesu. Okay. No in bova to, ker je teh enih štirih formul, bova to dala na koncu v opisane. Bom jaz dala v bistvu pod videom, najdete to formule, ta Tako. Razmerja in se lahko v bistvu pol izračunajo na podlagi rezultatov, kakva imajo razmerja. Tako. In ta razmerja pol povejo, koliko si ogrožena. Ne? In seveda je to smiselno, preden se odločimo za zdravila, da pa vse to preračunamo, potem se pogovorimo z zdravnikom, pa da vidimo, če imamo še kaj manevrskega prostora, a ne, da lahko s hrano, življenjskim stilom kaj naredimo. Če ne, pa žal, a ne, treba jeti na neke zdravila. Tako. A pa je kak način, da v bistvu z neko hrano hitro znižamo holesterol? Sprej, holesterola hitro znižati ne moremo, traja pač par tedno ali par mesecev, lahko pa hitro znižamo trigliceride. Aha, ker trigliceridi so povezani s tem, kaj smo pojedli danes ali pa včeraj. Torej, če zmanjšamo, recimo v roku enega tedna, če zmanjšamo vnos maščob in če zmanjšamo vnos sladkorja, se bojo trigliceridi tudi zmanjšali. Tako, to se da res hitro narediti, cel holesterola, ne, sprej dober, slab, pa skupen, to je pa potem malce bolj kompleksno. Malje traja, ne? Tako. Kaj so to statini? Statini so skupina zdravil, ki vplivajo na nižanje holesterola. Ne? Sprej vplivajo na neke encime, da se pač toliko holesterola ne tvori. In so zelo učinkovita zdravila, ampak žal imajo tudi nekatere stranske učinke. Ljudje zelo velikrat bolijo mišice, kad jih jemljajo in potem se jih nekateri malce bojijo. Ne? Ampak ko potegnemo črto, so to učinkovita zdravila, ker vemo, da so posledice povišanega holesterola, kap in pa infarkt, glavni ubijalci v sodobnem svetu. Torej, jaz ne bi svetovala, da ljudje, se pravi, rečejo, ne bom zdravil, bom samo s hrano. Ne? Ampak seveda, treba poskusiti s hrano, zdravim življenjskim slogom in pa redno preverjati holesterol in potem se z zdravnikom pogovoriti, kako naprej. Okay. Potem zelo tako pogosto zasledimo na spletu, da naj bi jajca slabo vplivala na holesterol, uživanje pač velike količine jajca. A je to res? Tako. To je, mislim, da je nekje 50 let stara trditev, ki smo jo zdaj že ovrgli. Gre pa za to, da ima en jajček toliko holesterola, koliko ga naše telo potrebuje v celem dnevu. In ko še nismo poznali teh mehanizmov, smo pogledali, v katerih hranje holesterol in smo rekli, jajce ima ful velik, torej boljš tega ne jesti, če imaš presežek. No, zdaj pa vemo, da naše telo proizvede nekje 75% holesterola sam. Tudi ogromno ga reciklira, ker je to res, res pomembna snov in nismo tako odvisni, se pravi, koliko holesterola bomo vnesli iz zunanjih virov, s hrano v telo. Ne? Tako da jajca se lahko jejo. Je pa res, da zdaj so jajca na super glasu, kar dejansko je v redu. Beljakovine se 100% absorbirajo, zelo veliko vitaminov, mineralov in noter, maščobe so v redu. Vendar jaz bila vseeno previdna, v smislu, da bi nekako omejila na dve jajci na dan. Tako nekako, a ne? A katere bolezni so povezane s holesterolom? Nekaj si že omenila? Ja. Kap? Torej, predvsem kap in pa infarkt. Torej, dva glavna dejavnika smrti v razvitem svetu. To so res, res hude težave in holesterol je pač dober pokazatelj, da nas najverjetne, če ne bomo kaj spremenili, to čaka v prihodnosti. Okay. Ja. Tako da, v bistvu ugotovimo pa na tak način, da gremo na preiskave, ker ne preiskave, na tak tako, način ugotovimo, če imamo povišen. Tako, pa tudi ni potrebno, se pravi, seveda super reče nam to zdravnik da na potnico, ampak tudi ni nujno potrebno. Gledamo v laboratoriji, dobro je, če smo na tešče, nam vzamejo kri in čez par ur bomo dobili izvid. In potem lahko, se pravi, kjerkoli se pogledajo, kakšne so meje, kriteriji so vse posod napisani, pa tudi ta razmerja, ki bova mi dve potem še dala, tako se bojo lahko preračunali za kakšno ogroženost. Kdaj, kak so pa simptomi, ki kažem, da imamo povišen holesterol? Kdaj, kaj ga lahko prepoznamo sploh? Ja, nič ne boli. Tako da zelo veliko ljudi ima povišen holesterol, pa sploh ne ve, da ga ima. Lahko pa seveda sklepamo, da gre za povišen holesterol, kadar smo debeli, sploh če imamo trebušno maščobo, če imamo zamaščena jetra, če so nam testi pokazali, recimo jetrne teste povišane. To je znak. Ali pa, veš kaj še, nekateri ljudje, veš, ko imajo take maščobne pikice, pikice ali pa že kar malo večje, no, take bunkice, recimo, to je lahko tudi znak, da gre za povišen holesterol v telesu. Pa misliš, da je bilo fajn, da ne vsake tok časa preventivno gremo preveriti to? Ja. Mladi ljudje ne rabijo zelo pogosto, recimo na 5 let, ne? Potem, ko si pa recimo, jaz sem že 40, ne, pa recimo dobro, da enkrat na leto, pa sej, če ni težav, pa če se ti življenjski stil pa hrana bistveno spreminjata, je tudi na 2 leti dovolj, ne? Sicer pa, če pa je nekaj res stresnega, pa mogoče v času tistega akutnega stresa ni toliko smiselno, da delamo tese takrat, ampak ko se stvari malo umirijo, da vidimo pač, pri čem sploh smo. Pri čem smo.
Kako pa gibanje vpliva na holesterol? Ja, super. Ja, več ko gibamo, manj imamo trigliceridov v krvi, ker pač trigliceridi so vir energije. Ne? In energijo porabimo, če migamo. Tudi, če mi več migamo, so naše celice bolj dovzetne za sladkor, torej rabimo manj inzulina, da spravi v sladkor v celice in tudi povišan sladkor, ne, povzroča poškodbe na naših žilah in inzulinska rezistenca pač povzroča težave, da se nam holesterol bolj nalaga na žile. Torej, gibanje je super, krepi žile, krepi mišice, boljše lahko energijo uporabimo, niža trigliceride, kar bojo videli, no, ljudje, ko bojo ta razmere računali, so nizki trigliceridi, zelo pomembni pri teh razmerih, kjer posledično nekako kažejo na manjšo ogroženost. Okay. Kako pa na holesterol vpliva vlaknine naj bi v bistvu dobro vplivale, pa mogoče ne vem, kjera živila vsebujejo veliko vlaknin. Ja. Mogoče najprej treba povedati, da je celo prehranska trditev, ko veš, da jih je zelo malo, pa so zelo rigorozne, no, ječmen in pa ovec imata prehransko trditev, da uravnavata holesterol. Kako ne glukomanat. Tako. Zaradi pač prehranske vlaknine in te vežejo holesterol na sebe in se potem izločijo z blatom, spravi se izločijo iz telesa, se ne absorbirajo ponovno. Tako da oves ječme na prvem mestu, seveda, če se iz moke, iz konja, kakaj dela, ja, tudi v redu, tako psilium, tako trpotec je tudi dobra vlaknina, sicer pa največ vlaknin imajo stročnice, polnozrnata žita, torej poudarek na polnozrnata, bel kruh ni isto kot polnozrnat kruh, tudi sadje in zelenjava, čeprav nimajo toliko zelo veliko prehranske vlaknine, kot imajo pa recimo drugih elementov, a ne, ki pač pomagajo krepiti telo. Tako. Torej v bistvu priporočam, da času, če imamo povišan holesterol, da se tudi povečamo vnos vlaknin. Ja, ampak to ne deluje, če rečemo, malo bomo povečali. Povečali pa bomo zdaj kar brez holesterola. Tako. To pomeni egzakten jedilnik, se pravi, treba je pojesti vsaj 100 gramov ovsa in ječmena na dan, plus dodatne druge stvari. Tudi, recimo, ni nujno slabo, če imamo kakšen namaz, ki vsebuje rastlinske sterole, se pravi, to je rastlinska različica nekih maščob, ki dobro vplivajo na nivo holesterola. Torej, vse, kar pomaga. Ja, ki pa najdemo te rastlinske sterole? V različnih hrani, se pravi, bolj ko jemo pestro različno rastlinsko hrano, več jih bomo v telo vnesli. Je res, da vitamin B12 pomembno vpliva na raven holesterola? Mislim, raziskave, ki so to dvoje pregledovale, so videle, da je majhna količina B12 v telesu povišana z večjim številom slabega holesterola. Torej, da v bistvu je pol, če ga dodajamo, nič ni slabega v tem primeru. To ne moramo iz tega sklepati, ne? Vidimo, se pravi, samo neko povezavo, ne vemo pa kakšna je korelacija, spravi, kako to vpliva. Ne? Tako. Okay. Kateri vitamini in minerali so še povezani s holesterolom? Mogoče kalci. Okay. Se pravi, kalci pomaga. Sicer je pa tukaj pomembno, da gledamo sistemsko celo telo. Okay. Torej, če imamo recimo zdrava jetra, potrebujemo spet določene vitamine, minerale za zdrava jetra, predvsem recimo grenko hrano, ne, to dobro vpliva na jetra. Potem potrebujemo hrano, ki dobro vpliva na žile, recimo kakovostne vire beljakovin, omega-3, zato da imamo manj vnetnih procesov, ker vnetni procesi povzročajo poškodbe na celicah in se tam lahko potem holesterol nalaga. Tako da ne gre toliko za to, razen kar smo prej rekle vlaknine, kaj se pravi bi dodali, kot to, da moramo imeti zdrav srčno-žilni sistem, to pa pomeni zdrava prehrana nasploh. Pa da dejansko tudi moramo, kljub temu, da imamo povišan holesterol, se malo se kdo ustrači, da zdaj pa spet ne sme nič maščobe jesti. Seveda ne. Da vsem treba pol zdravo maščobo dodajati v prehrano. Seveda. Tudi nasičena maščoba, ne, je lahko dobra, ker nasičena maščoba bo dvignala ves holesterol. Ampak treba je potem gledati, kaj je še druga maščoba zraven in ostala hrana, da ne bo pa, da se miga, da se bo dober holesterol tudi malce dvignil, pa da so razmerja primerna. Ne. Tudi se pravi, pojavlja se vse več, kako bi rekla, raziskav, ne, ki preučujejo, spravi, kaj pomeni, če imaš prenizek holesterol, ali pa če imaš dobrega premalo, ali pa če imaš slabega premalo. Ne. In tudi to se kaže, da ni najboljše. Tako, spravi, treba imeti res pravo razmerje. Pogosto se tudi zgodi, da imajo vitki oziroma tak suhi ljudje povišan holesterol. Kaka je povezava tukaj? Ja, zanimivo, lahko je genetika. Okay. Če je genetika, so te ljudje potem še bolj ogroženi, da bojo spravi doživeli neko bolezen povezano s povišanim holesterolom, kar je težavno in mora iti zdravniku. In zdravnik bo potem predpisal najboljšo metodo zdravljenja. Ne. Okay. Lahko gre recimo za nek stres, ker pri stresu vemo, ne, spravi, stresni hormoni se tvorijo iz holesterola in ko smo imeli pač pod stresom, ga bo telo proizvedel več, ker ga več potrebujemo. In če smo v kroničnem stresu, smo lahko vseeno vitki, ker morda pač ne jemo, ne, zelo velike količine, ne vem, nezdrave hrane, spravi, ostajamo vitki, ampak kemija v našem telesu se pa spreminja.
In zato recimo, kadar se recimo jaz v praksi lotevam nižanje holesterola pri komu, ne, je tukaj bolj kot recimo samo pri hujšanju, bolj pomembno, da se uvede neko gibanje zraven, če se leda kakšna meditacija ali pa mogoče molitev, nekaj, kar pomiri, kar zmanjša tudi stres, ker gre za bolj celosten problem, ne gre samo za to, da ne smeš od cvirkov jesti. Ja, ja, ja. Pa se reka, da genetski, da tudi genetsko je možno. Ja. Kako pa ugotoviš, če to mislim, če imaš genetsko povišan holesterol? Najbolj pogosto, a ne, pač ti zdravnik ti naredi, se pravi, gre zdravniku, ti da napotnico, vidiš, kakšen je holesterol in če je, se pravi, povišan, ti pa pravilno ješ, se giba, se pravi, se, čudiš, tako, se ti ne zdi, se ti zdi čudno, da bi imel povišanega, potem, a ne, se lahko sumi na to, lahko se pa preveri tudi pri bratih, sestrah, starših, babicah in tako naprej in se potem lahko oceni. Ampak sej razlog ni tako pomemben, kot je pomembno, kaj zdaj s tem naredimo. Ne? Okay. In tukaj je res pomembno, da nekaj naredimo. Nismo recimo, zato ker imamo genetsko povišan holesterol, potem bolj odporni na njega, ne? Prav nasprotno. Ok, torej moramo še v tem primeru bolj paziti potem. Zelo je treba paziti, aha, tako. Ok. V bistvu zadnje vprašanje, na katerega smo na tekom pogovora že tudi odgovorili, ali na višji ravn holesterola vpliva tudi stres? Da, tudi stres vpliva. Pa misliš, koliko pa misliš, da je to... Koliko je razmerje, če bi lahko rekel, koliko pomembno je pri tem hrana, šport pa stres? A bi rekel vsako približno enako? Ali, a veš, ja, farmacija pravi, da s hrano ne gre. Aha, okay. Jaz se ne strinjam, zato kar v praksi vidim, da gre. Okay. Je pa res, da imam recimo 10% ljudi, ki pride s povišanim holesterolom, ko uravnamo vse parametre, ki se meni zdijo pomembni, se pravi pač neke vrste sproščanja, športa in pa res zdrava prehrana in teža, enim ljudem holesterol ne pade samo s hrano. Ampak po mojih ocenah je to malo, recimo 10%, farmacija pa pravi, da skoraj nikomor ne bo uspelo. Je pa res. Ko se lotiš neke takšne težave, kot je holesterola, ne, ti to delaš preventivo za 10, 20, 30 let. In trenutno nič ne boli. In je motivacija velikrat slabša. Slaba, ja. In se ljudem ne da tako natančno držati. Pri holesterolu je pa pomembno, da se natančno držiš. In potem zdravniki, mislim, jaz popolnoma razumem, zakaj se predpisujejo statini na veliko, zato ker je to pač preventiva. Drugač, a ne, bo prišli do neke bolezni. In ljudje smo, a ne, se to, smo tudi ti, pa jaz taki, a ne, nisi vedno 100%. Ok, hvala za tvoje odgovore, res so bili izčrpljeni, veliki novih informacij. Zdaj, če imate kakršnakoli vprašanje še v zvezi s holesterolom, napišite spodaj pod komentar, pa bova potem z Mojco odgovorili na njih. Tako da, to je to. Hvala ti za danes. Enako. Hvala. Čau.